Dobrodošli, da vam samo eno obvestilo za vse pač moje subscriberje, pa to ne, jaz sem zdaj na novo formatiral komp, ne, je vse na novo gor naložen, vidite, da je čisto prazen disk pa vse. Sem si že spet vse na zelo popredelal, da imam svoj start, no, ta temo in na sredini konce, pa da imam te črne konce in tako naprej, sem si spet vse lepo na staro naštimal. No, samo miške še nisem naštimal, ampak drugače sem pa že vse naštimal, tako da pričakujte, ker jih malo spet kakšni novi vodiči. Zdaj imam tako ali tako vse prazno, nobenih programov, tako da kar bom inštaliral, bom zraven snemal, kako pa kaj in zakaj program in tako dalje. Tako da, ja, ajva zdrav.